Živijo, moje ime je Miha, zraven mene je najboljši kuhar med velikani. Darko, pred nama pa nora pot po slovenskih jezerih, začenši na slavni velenjski rivi. Danes za vas pripravima čevapčiče v pijadini. Čevapčiče v pijadini, fancy, kaj pa pripravlja naslednjič? Hodok na posteljci iz kaviarja, burek s tartufi, kebab s prepeličim in fazanjim mesom in zlatimi lističi, a? Dobrodošli v Žar legendah. Žar legende odkrivajo Slovenijo. Nova oddaja že na Lidl.si.